Naslednji referat ima naslov Starozavezne predpodobe Marije in podobe Judo v slovenskih nabožnih pesmaricah v različnih obdobjih katoliške cerkve. Ta referat bom predstavila jaz, Nina Dietmajer. Za namen svojega prispevka sem v slovenski nabožni pesmi poskušala poiskati najbolj znane starozavezne podobe, s katerimi so cerkveni očetje in učitelji označevali Marijo že v antiki in srednjem veku. Med pregledovanjem številnih slovenskih katoliških pesmaric, predvsem rokopisnih, pa je bilo opaziti tudi nekaj takšnih, ki prikazujejo negativno podobo judov, pa ne samo judov, tudi pripadnikov drugih veroizpovedi, še posebej muslimanov in protestantov. Zdaj, kaj so predpodobe? Predpodobe v bistvu posredno nakazujejo na to, kar bo sledilo v prihodnosti. In med najbolj značilnimi in pogostimi predpodobami za Marijo, ki so bili zastopani v slovenski nabožni pesmi, torej v pesmaricah, ki sem jih za namen tega prispevka pregledala, so bile naslednje. Najprej podobe, ki so jih slovenski verniki premišljevali, izrekali v lauretanskih litanijah, to so bile Sedež modrosti, Roža brez trnja in Davidov stolp. V slovenskih rokopisih so bile zastopane še predpodobe Noatove barke, Skrinje zaveze, Jakobovega studenca in Salamonovega templja. Še posebej pa je za slovensko nabožno pesem značilno, da so Marijo pisci primerjali ženskimi starozaveznimi liki, Suzano, Evo in Rahelo. In sedaj si bomo ogledali konkretne primere pesmi, kjer se te predpodobe pojavljajo. Marijo je kot sedež v svojih pesmih opisoval Mihael Paglovec. Mihael Paglovec je bil župnik v Šmartnem v Tuhinju. Njegova rokopisna pesmarica je bila zapisana okoli leta 1733. Vendar pa se ta pesem pojavi že prej, v 17. stoletju, in sicer v rokopisu, ki ga imenujemo Ševelski rokopis oziroma tudi po kraju, kjer se trenutno hrani, v Semeniški knjižnici, Semeniški rokopis. Ta pesem se prične z verzi Veseli se, Marija devica izvoljena, Bog te je zel z tega sveta za dušo in teleso. In tako se tudi podobe, tako kot tudi vidimo v tem odlomku, ki ga vidite na prosojnici, navezujejo na Marijino nebozetje. Tako je Marija v tem odlomku poimenovana kot lepi sedež v nebesih, kar se navezuje na Salamonov sedež, ki je postal predpodoba za Marijo že v srednjem veku. V nadaljevanju pesmi lahko vidimo, da je podarjena Marijina materinska vloga. Torej, Bog je tvoje prsi sesal, ko je bil na svetu. In na to, vli, vli, mati, vli, čez me eno kapljo krvi, mleka medenega. To sta dve prav tako zelo znani starozavezni podobi, in sicer sesanje mleka se v starozaveznih besedilih v Izaiji 60.16 navezuje na prestolnico Jeruzalem. Prav tako je znana podoba medenega mleka, ki v starozaveznem smislu pomeni blagostanje. V novozaveznem smislu pa predstavlja osnovno človekovo potrebo, ki se razlikuje od duhovne hrane. Marija je pogosto opevana kot roža brez trnja. Trnje je v krščanski simboliki prispodoba za greh. Torej, Marija je kot roža brez trnja, roža brez greha, torej,
Torej, gre za podobo za Marijino devištvo. Marija je spočeta brez izvirnega greha. In tudi to podobo nam je lepo podal v svojih pesmih tuhinski župnik Mihael Paglovec. Izpisala sem tri primere. Prvi primer, Marijo opisuje kot belo lilijo, kar je prav tako znana prispodoba za Marijino devištvo. Na to breztrna rdeča gard roža, torej rdeča, rdeča vrtnica breztrnja in Marija cveti kot potonika. V naslednjem primeru je Marija poimenovana še z eno podobo, torej Marija kot skrivnostna roža. To podobo poznamo iz lauretanskih litanij in se ne nanaša toliko, da je bila Marija spočeta brez izvirnega greha, temveč se nanaša na čudež učlovečenja Boga v deviški Mariji. V tretjem primeru je Marija imenovana kot roža Božja, rojena brez trnja, torej rojena brez greha. Naslednji primer obravnava Marijo kot Noatovo barko. Noatova barka je v krščanski simboliki prispodoba za cerkev. Primera, ki sem jo navedla, sta vzeta prav tako iz Paglovčeve pesmarice, ki sem jo že prej omenila, in prvi primer iz Kadunčeve pesmarice. Kadunc je bil pa organist v župniji Trbovlje. Njegov rokopis pesmi je nastal konec 18. stoletja. Ta dva odlomka nam prikazujeta Marijo kot varno zavetje, kamor se lahko zatečejo verniki. Torej, če se zatečemo Marijino varstvo, nas bo Marija rešila pred potopom, torej pred smrtjo, kot lahko preberete. Ti si ta barka Noeta. Kdor se bo v njo zaprl, tisti pred vodo ne trepeta, ne bo utonil. Marija je poimenovana v slovenskih nabožnih pesmih tudi kot Jakobov studenec. Jakobov studenec zasledimo v Janezovem evangeliju, ko Jezus prispe v samarjansko mesto in neki samarjanki ponudi živo vodo. Pisec Mihael Paglovec, torej Jakobov studenec, ki je tej pesmi opisan kot lep, čist in svetel, poveže z Marijo, vodo v tem studencu, pa tudi s Kristusovo krvjo, ki odrešuje. Kot vidimo, jo poveže tudi z Božjo milostjo. Torej, pi, grešnik, pi, studenec te milosti. Ta pesem je bila Slovencem znana že v 17. stoletju, saj jo prav tako prvič najdemo zapisano v Ševelskem oziroma Semeniškem rokopisu. Vendar jo je Mihael Paglovec v tem primeru, ki sem ga navedla, izvirno predelal in je vodo studencu povezal s Kristusovo krvjo. Zelo znana predpodoba za Marijo je tudi Marija kot skrinja zaveze. Skrinja zaveze je v Stari zavezi predstavljala prisotnost Boga med ljudstvom in to vse do babilonskega izgnanstva. Danes lahko to podobo izrekamo tudi v lauretanskih litanijah, ne pa tudi v litanijah, ki so jih Slovenci molili v 18. stoletju. Marija je tukaj pomenovana kot zlata arka, torej kot zlata skrinja stare zaveze, ki je izpolnila pričakovanja očakov. Torej, skozi Marijo je tudi danes Bog prisoten med nami.
Zelo zanimiv ženski starozavezni lik, s katerimi so pisci slovenskih pesmi povezovali, primerjali Marijo, je Suzana. Ta podoba je prisotna v pesmi organista Antona Kadunca, v njegovem rokopisu. In sicer je Suzano primerjal z Marijo. Torej, gre za primerjanje Marijine deviškosti. Suzana je bila Jojakimova žena, ki so jo po krivem obtožili nečistovanja. Pisec sicer primerja Suzanino deviškost z Marijino, vendar jo v drugem verzu, kot vidimo na primeru, povzdigne. Povzdigne jo nad vse device. Torej, Marija je čista, kot je bila Suzana, vendar je vendarle devica, je devica vseh devic. Pisci niso primerjali samo Marijine čistosti, temveč tudi njeno lepoto. Zelo znana je primerjava Marije z Rahelo. Rahela je starozavezni ženski lik Jakobove druge žene in velja v primerjavi svojo starejšo sestro Lejo, torej za lepo sestro, za lepšo. Rahela se v krščanski simboliki pojavlja kot oznaka za izvoljeno nevesto. V tem zvezi pa tudi kot cerkev. Medtem, ko so pisci Lejo bolj primerjali sinagogo. Torej, organist Kadunc je Marijo primerjal z Rahelo, vendar je njeno lepoto prav tako povzdignil. O Marija, lepa Rahel, o še lepši tavžnkrat. Eva, torej primerjanje Marije z Evo je prav tako izredno značilno in zelo pogosto. Eva je postala nekak antitip Marije. Prisotna je misel, da je Eva svojo željo pogubila človeštvo, Marija pa svojo pohlevnostjo uničila hudiča in vsem ljudem odprla vrata v nebesa. Primeri, ki jih navajam, so slovenski prevodi himne Ave Maris Stella. Torej, gre za himno Zdrava morska zvezda. Najstarejši slovenski prevod te pesmi je spričan v Kalupškem rokopisu. To je rokopis sredine 17. stoletja, ki je bil najden v štajerski župni Kalubje. Ta prevod nam pove, oziroma vsi ti odlomki, ki sem jih navedla, nam povedo, da je Marija z dogodkom angelovega oznanjenja spremenila ime Eve, torej iz Eva v Ava. Vendar pa lahko zasledimo različne pridevnike, ki so jih prevajalci pridajali Evi. Tako je v Kalupškem rokopisu Eva poimenovana kot nepokorna. V prevodu zbirke pesmi Cecilija je imenovana kot boljša druga Eva. In v pesmarici Slavimo gospoda iz leta 1998 je imenovana kot srečna druga Eva. In izraz druga Eva je torej ostal v veljavi vse do danes. Te pesmi nam tudi povedo, da nam Marija prinaša mir, ki ga je Eva izgubila. To je razvidno iz rokopisne pesmarice štajerskega pesnika in duhovnika Leopolda Volkmerja. Eva nam je mir zapravila, ti ga nam nazaj si spravila. V teh pesmaricah, ki sem jih že omenjala, pa je bilo zaslediti tudi določeno negativno podobo judov. In sicer me je zanimalo, v katerih pesmih se pojavljajo omembe judov kot predstavnikov judovske veroizpovedi, kateri
judovski liki imajo v teh pesmih izrazito negativno konotacijo in s katerimi lastnostmi pisci pesmi označujejo jude. In tako sem oblikovala tri skupine tovrstnih pesmi. Prva skupina so bile eschatološke pesmi, ki govorijo o smrti, poslednji sodbi, nebesih in peklu. Te pesmi so izredno pogoste, še posebej v slovenski rokopisni tradiciji 18. stoletja. Druga skupina pesmi so pasijonske pesmi, ki govorijo o Kristusovem trpljenju, križanju in smrti. Tretja skupina pesmi so vzgojne pesmi, ki vsebujejo različne pripovedne elemente, tako imenovane ekzemple oziroma zglede. Sedaj bomo na konkretnih primerih pesmi pogledali, kako so poimenovani in označeni judje. Prvi primer je iz natisnjene pesmarice, ki jo je natisnil gornjegrajski župnik Ahaci Stržinar leta 1729. Gre za prvo slovensko natisnjeno pesem, ki govori o štirih poslednjih stvareh človeka. Stržinar je v tej pesmi poskušal čim bolj nazorno opisati podobo sodnega dneva. Ti opisi naj bi čustveno vplivali na vernika, da bi se ta spokoril za svoje grehe in živel bolj pokorno oziroma zgledno življenje. Na primeru, ki ga vidite na prosojnici, lahko vidite, da se bodo na sodni dan sodili tako živi kot mrtvi, ter tisti, ki so v nebesih in tisti v peklu. V prvem primeru je podarjeno, da bo z nebes prišel sveti Abel in iz pekla prekleti Kain, ki je ubil svojega brata. V drugem primeru, ki ga vidite na desni strani prosojnice, pa so našteti vsi tisti, ki bodo kaznovani na sodni dan. Torej, najprej so to ajdje, gre za pogane, nato Turki, kot predstavniki muslimanske veroizpovedi, judje, ter ne samo ti, temveč tudi krivični kristjani. V zvezi s to pesmijo je potrebno poudariti, da sem različico našla v 19. stoletju pri duhovniku, pri vzhodnoštajerskem duhovniku Petru Dajnku, vendar ta različica pesmi več ni vsebovala omemb grešnikov drugih veroizpovedi, kar je zelo pomembno. Naslednja skupina pesmi so vzgojne pesmi, ki vsebujejo ekzemple. Ta dva primera, ki sta na prosojnici, je zapisal organist Anton Kadunc konec 18. stoletja. V teh pesmi je svaril vernike pred skrunjanjem Marijinega imena in njene podobe. V tej pesmi pa je zanimivo zastopan izključno lik Jude Iškarijota. V prvi pesmi je Kadunc podal ekzempel matere in hčere iz Španije. In sicer mati je vprašala svojo hčero o njeni deviškosti. In ta hči se je zlagala, da je devica, kot je bila devica Marija. In v tem trenutku je to hčerko zaradi laži zalila voda. In na to organist pravi, gore bodi enemu človeku, le tako sem tudi prej rekel, kjer čez čas Marije kaj pravi, žihar se škarjotam zadavi. To je pa zelo očitna navezava na Judo Iškarijota, ki se je potem, ko je izdal Jezusa Kristusa, iz sramu in občutka krivde obesil. Drugi primer
V drugem primeru nam je organist Kadunc podal kar dva egzempla, torej dve zgodbi. Prva zgodba govori o hudobnem človeku, ki je v cerkvi vrgel z oltarja Marijino podobo. Ta podoba se je na to čudežno postavila po konci, kar je tega hudobneža zelo prestrašilo. Pobegnil je iz cerkve in med pobegom obrnil glavo nazaj, ki je nato ostala v tem položaju. In ta hudobnež je nato na mesto takoj umrl. Drugi ekzempel govori o nekem španskem igralcu, ki nekega dne ni ničesar zaslužil in je iz jeze udaril Marijin kip z Jezuščkom, ki mu je odpadla roka. Ko se je vrnil domov, mu je žena rodila otroka brez roke. In na to organist Kadunc zaključi, da je Juda Škarjot Marijo je sovražil vselej, zato se žge s kompanijo v peklo bo vekomej. In še zadnja skupina pesmi, to so pasijonske pesmi, kjer so ljudje prikazani kot trdovratneži, neusmiljeni mučitelji in krivci za Kristusovo smrt. Primer leve pesmi je primer iz natisnjene pesmarice vikarja Ljubljanske stolnice Maksimiljana Redeskinja in primer na desni strani je iz zbirke pesmi Cecilija, prav tako iz Ljubljanske škofije. V teh pesmih je pomembno povedati, da so prisotna poročila, ki jih ne najdemo v evangelijih. Naprimer, poročilo o tem, kdo je izrekel sodbo. Te pesmi pravijo, da so to bili ljudje, evangeliji pa napovedo, da je sodbo izrekel rimski guverner Pilat. In na to še opisi mučenja, ki naj bi ga na podlagi teh pesmi prizadejali ljudje, kar se prav tako ne sklada z evangeliji, saj ti omenjajo le upraviteljeve vojake. In ravno to napako, ki so jo zagrešili razni ljudski pesniki in duhovniki v 18. stoletju, je popravila zbirka Cecilija, ki je te imenovala kot tolovaje in tri noge. Tri noge so oznaka, ki se je v 18. in 19. stoletju uporabljala za nasilne oblastnike. S to pesmijo bi zaključila svoje predavanje in še za konec podarila, da sem v referatu predvsem želela pokazati, da so sledi proti judostva iz slovenske nabožne pesmi pričele izginjati že v času razsvetljenstva. Še posebej pa v času cecilijanskega gibanja za prenovo cerkvene glasbe, ki se je vršilo v drugi polovici 19. stoletja.